V Rogaški Slatini, enem najlepših turističnih središč Slovenije, je od 19. do 22. junija potekal mednarodni športni filmski festival, ki je že tretjič zapored ponovno združil ljubitelje športa in filma ter prinesel številne nepozabne trenutke. V sredo se je dogajanje začelo v Kulturnem domu Rogaška, kjer so si dijaki šolskega centra Rogaška Slatina prvi ogledali enega izmed 54 izbranih filmov festivala. Na festival je bilo letošnje leto prijavljenih rekordnih 620 filmov, izmed katerih je komisija izbrala najboljše, organizator pa je v sodelovanju z Javnim zavodom za turizem in kulturo Rogaška Slatina omogočil brezhibno izvedbo ogleda filmov. Uradna otvoritev festivala je bila zvečer v Aninem dvoru, kjer so podelili priznanja zasluženim športnikom, kulturnim delavcem in podpornikom športa. Med nagrajenci so bili Gorazd Kogoj, Jože Okoran, Nikola Pilić, Adolf Urnaut, Alen Kobilica, Sara Isaković, Marjan Jemec, Srečo Zakrajšek, Franc Pliberšek in Katja Koren. Poleg že omenjenega Javnega zavoda za turizem in kulturo Rogaška Slatina so prireditveno slovesnost pomagali izvesti Občina Rogaška Slatina, Steklarna Rogaška, Afrodita Cosmetics in Slovenska turistična organizacija. Dogodek pa je popestril prekrasen glasbeni nastop benda učiteljev glasbene šole Rogaška Slatina s pevko Aljo Kroflič. Četrtkov dan je bil namenjen šolski mladini, ki je napolnila Kulturni dom Rogaške Slatine. Med obiskovalci so bili učenci različnih osnovnih šol, ki so si navdušeno ogledali izbrane filme. Posebni gost je kot sta Kristofer Samuda, predsednik Olimpijskega komiteja Jamajke in Alim Bižan, producent filma Flip Turn, pa sta svojo prisotnostjo še popestrila dogodek. Projekcije filmov so tudi tokrat potekale na različnih lokacijah, vključno z Evropsko ploščanjo, ter hoteli Atlantida in Grand Hotel Sava. Vzporedno s filmskim festivalom je letošnje leto potekalo prvo odprto prvenstvo Koranhol v organizaciji Evropske Koranhol zveze v sodelovanju s Slovensko turistično organizacijo. Poleg filmskih projekcij so obiskovalci lahko uživali še v številnih obfestivalskih dogodkih. Med njimi je bila tudi svetlobna parada motoristov legendarnih Goldwing motorjev, ki so poskrbeli za pravo atrakcijo, seveda pa ne moremo niti mimo mini olimpijade, ki je otroke navdušila s poznavanjem novih športov, otroci pa so prejeli tudi lepe nagrade, ki so jih priskrbeli turistična agencija Palma in Ene DOO. Maraton in podelitev nagrad najboljšim filmom sta zaključila zadnji dan festivala. S tem se je tretji mednarodni festival športnega filma pod pokroviteljstvom Občine Rogaška Slatina in nacionalne blagovne znamke iFeel Slovenija uspešno zaključil. Festival je tudi letošnje leto prinesel številne nepozabne trenutke, kar je dodatno obogatilo kulturo in športno življenje v Rogaški Slatini. Hvala, da ste bili z nami in se vidimo naslednje leto.